V Lidlu se trenutno nahaja približno 2400 različnih izdelkov, kar se mi zdi precej ogromna številka. No. Na dan približno prevzamem do 300 palet, včasih več, včasih manj, ampak eno na dan sigurno. V povprečju na uro skomisioniram približno 300 izdelkov, če imam pa dober dan, pa se dobro naspim, pa tudi več. No. Izdelek, ki me najbolj preseneti v Lidlu, je tale proteinski kruh. Je zelo dobrega okusa in dobrih sestavin. Sama obožujem testenine, zato mi je italijanski teden v Lidlu najljubši, ker imaš ful različnih testenin, ful različnih omak in jih lahko skombiniraš na tisoč in en način. Najljubši teden mi je grški teden, ker prodajamo polške s kozim sirom. Naša družina si naredi največjo zalogo takrat, ko je v Lidlu azijski teden. Jaz pa najraje kupim piščančja prsa Naše nam paše. Najbolj všeč so mi linški keksi iz Naše nam paše, ful imajo marmelade, pa še domači so.